Povezovanje oddaljenih lokacij podjetja v enovito varno poslovno mreže je osnova za dobro poslovanje sodobnega podjetja. SD-WAN je kratica za Software Defined Wide Area Network. To je storitev, ki omogoča upravljanje mreže na daljavo in s tem varno ter zanesljivo povezovanje oddaljenih lokacij, kot so podružnice, podatkovni centri in oblaki. Storitev SD-WAN je namenjena povezovanju oddaljenih lokacij naročnika v enovito zasebno omrežje.